Ej, a se tudi tebi včasih zdi, da je življenje kot neko breme, kot neka ponavljajoča se stvar, v kateri imaš zelo veliko enih omejitev, ne smeš tega, ne smeš onega, moraš tisto, moraš ono, da je vse skupaj kot ena taka rutina, ki nima nekako dovolj smisla. In to potem zdravimo na tak način, da si postavljamo neke srednjeročne pa dolgoročne cilje. Pa si rečemo, ja, moram se malo potruditi, investirati, vzeti nekaj časa, posvetiti nekaj časa temu in onemu. Tudi sam v teh 3 mesecih, kar snemam ta vlog, sem že govoril o takih stvareh, postavljanje ciljev, kaj sploh dajem drugim ljudem, posvetiti čas določenim stvarem in tako naprej. Na drugi strani pa nekaterim drugim ljudem vse nekako uspeva, da ima njihovo življenje nek smisel. So pripravljeni za eno zgodbo, za en namen iti v take težke stvari, kot so medijska izpostavljenost, medijski linč, mogoče v kakšna tveganja, morda tudi v kakšne dodatne stroške nepredvidljive. Kako je to možno? Kje je vzrok? V čem je fora tega, da nekateri ta smisel čutijo, drugi pa ne? Pred kratkim sem slišal eno zgodbo iz Kalifornije. Kalifornija je znana po svojih plažah in seveda tudi po surfanju in tudi po šolah surfanja. Slišal sem, da te tamkajšnje šole surfanja naučijo mnoge stvari. Naučijo te, kako izbrati opremo in jo kupiti, naučijo te, kakšno opremo izbrati za tvoje sposobnosti, naučijo te, kako stopiti na surf, kako pasti iz njega, kako izkoristiti najboljše valove. Ne naučijo te pa samo ene stvari. In sicer ne naučijo te, kako ustvariti valove. Ena največjih zmot na tem področju je, da mislimo, da moramo ustvarjati valove in da pogosto pademo v logiko tega, kako v svojem življenju ustvarjati valove, ne pa izkoristiti jih. Val je v življenju simbol za nekaj, kar nas presega, za nekaj, kar nam je dano ali nam pa ni dano. In nismo tisti, ki bi imeli vse pod nadzorom. Določene stvari so izven našega nadzora. Zelo pogosto smo načrtovalci ciljev, tisti, ki bomo z določenimi psihološkimi triki podredili svoje misli, tako da bomo prišli do nekega cilja, ki smo si ga zadali. Ampak globoko verjamem, da nismo toliko načrtovalci, kot smo pa iskalci. In sicer iskalci navdiha, iskalci osebnega poslanstva, iskalci svoje vloge v tem svetu. Mogoče se sicer to sliši kot slaba novica, češ da je vse že vnaprej določeno, da smo kot neke vrste sužnji, kjer ni možno več nič spremeniti. Če bojo valovi dani, bojo, in če ne bojo, pač ne bojo. Ampak v resnici je to dobra novica. Namreč, kolikor smo sužnji že zdaj. In z iskanjem valov in z izkoriščanjem valov lahko se samo osvobajamo. Z iskanjem pravih valov v svojem življenju lahko samo še bolj izrazimo tisto, kar nosimo v sebi, pa do zdaj še nismo izrazili. Zato je to dobra novica, ne slaba. Torej, ja, verjamem, da ima vsak od nas svoje poslanstvo. To je nekaj, kar posameznika presega, kar je večje od njega, kar je večje od njegovega življenja. Verjamem, da to poslanstvo spoznavamo postopoma. Namreč, da ga na začetku še ne znamo ubesediti, vedno bolj, ko se staramo, ga pa vedno bolj znamo ubesediti. Verjamem tudi, da se poslanstvo išče in odkriva skozi znamenja, ki so nam dana na naši življenjski poti. Na začetku je še zelo zamegljeno, potem prihajajo določena znamenja in skozi ta znamenja se to poslanstvo nekoliko bolj razčiščuje. Verjamem tudi, da so ta znamenja na začetku naše življenjske poti bolj intenzivna kot kasneje. Torej, da vsi tisti, ki to poslušate, ste večino teh znamenj že doživeli in imate že dovolj osnove, da svoje poslanstvo lahko že najdete. In pa zadnja stvar, ki bi jo povedal, da jo tudi verjamem, je, da za to poslanstvo odkrivati potrebujemo druge. Odkrivamo ga lahko zgolj v odnosu ali s sočlovekom
ali pa z Bogom. Zdaj se že nekaj več kot 20 let ukvarjam s tem, kako poiskati osebno poslanstvo in kako ga tudi ubesediti. In moram vam povedati, da se zelo splača zapisati izjavo o osebnem poslanstvu. Kaj je izjava o osebnem poslanstvu? To je en tak kratek stavek, ki govori o vas in o tem, na kakšen način vi lahko iz svojih najglobjih korenin vaše identitete prispevate k boljšemu svetu. Ta stavek ni breme, ampak je nekaj, kar vam vas navda z mirom, z upanjem, z veseljem. Deluje na tak način, da posameznika aktivira, kot da bi pritisnil na gumb. Ko ga prebereš, je kot da bi te nekdo pritisnil na gumb in se sprožaš, se spomniš na tisto, kaj je smisel vsega skupaj in se na nek način aktiviraš. Zato ponavadi ni pomembno, da so v tem stavku zapisane besede, ki jih bojo vsi razumeli na nek isti način, da so v tem stavku zapisane besede, ki jih bojo razumeli tudi drugi, tvoji prijatelji ali kakorkoli. Ampak je najbolj pomembno, da deluje na tej čustveni ravni, na tej ravni, ko te aktivira, da so noter tiste besede, ki sprožijo tebe samega. Vabim te torej, da se podaš na odkrivanje te svoje izjave o poslanstvu. In še ena stvar. Po 20 letih in malo več je stvar tudi pri meni zdaj postala do te mere zrela, da sem preizkusil in že približno znam pomagati na tej poti odkrivanja osebnega poslanstva tudi drugim. Tako da za tiste, ki ste ta video poslušali do konca, eno presenečenje morda. In sicer nekaj ljudi, prijateljev, ki so ta video poslušali do konca, bom povabil, vzel in vam lahko ponudim 2-3-urno srečanje, ki vam bo pomagalo ubesediti vašo izjavo o vašem osebnem poslanstvu. To je za tiste, ki ste ta video poslušali do konca, mi pišete na moj mail, ki se pojavlja tukaj gor in se dogovorimo za eno prijetno srečanje. Imamo pa tudi na Socialni akademiji eno tako imenovano usposabljanje za vodje družbenih pobud, ki pa je namenjeno natančno tisti populaciji, ki je na prehodu iz sveta izobraževanja v svet zaposlitve. Torej, če glih končujete študij, absolvent, brezposeln do 30 let, potem je to morda zate. Tega usposabljanja sicer 8-dnevno je, sicer ne bom vodil jaz, boste ga vodila Sašo in Maja, fantastična trenerja, in te tudi vabim, da se mu pridružaš, kajti podobne stvari se bojo delale tudi tam noter. Pišite mi, kako je šlo s to izjavo, pišite mi, če vas zanima to srečanje in se vidimo v naslednji epizodi. Srečno!